Kakšni so občutki, ko ste po več letih zopet zbrani tu pred rojstno hišo, kjer boste doživeli podoknico našega podokničarja? Ja, občutki so lepi, hkrati me pa malo stiska pri srcu. Kajti, lahko rečem, hiša je pravzaprav prazna že kar nekaj let, odkar je mama umrla. Ampak spomini so oživeli na vse tiste lepe dni, ki sem jih preživela tukaj. 23 let sem živela v tej hiši, rodila sem se tu zgoraj in od takrat bo drugi mesec, če bo vse po sreči, minilo 55 let. In kako se danes živite nekaj kilometrov stran, spominjate svoje domače hiše, rojstnega kraja, z lepimi občutki, morda tudi kaj neprijetnega? No, jaz sem po duši in srcu še vedno Motničanka pravzaprav. Čeprav sem 23 let sem živela v Motniku, potem 23 let v mestu, v Kamniku in sedaj 9. leto živim v Tuhinjski dolini, v vasi Golice. Ja, jaz še vedno imam zelo rada Motnik in ko je pač nekako padla ponudba oziroma so prijatelji me prijavili za podoknico, sem jo z veseljem sprejela, kajti to je eno posebno doživetje. Biti ob rojstni hiši s takim pomembnim dogodkom. Tu smo živeli starši, 4 otroci, se pravi 2 sestri in brat. Potem so bili tu še stari starši in še en stric, tako da nas je bilo največ tudi 10. In spominjam se, recimo, ko je mama kuhala krompir v enem velikem loncu, je prišel sosed pa je rekel, ja, a ti za 10 ljudi kuhaš? Je pa rekla, ja, vse 10 nas je pri hiši, a ne? Tako da občutki so lepi, življenje je bilo tu lepo, sicer smo bili mogoče takrat v tistem času z obrobja trga malo odrinjeni, ampak smo žilavi, se nismo dali in tako sem nekako prilezla do tam, kjer sem. Ponosna sem na Motnik, ponosna sem na svoje korenine in ni mi žal, no, da sem Motničanka. Aha. Pa lahko poveste še kaj v originalnem motniškem dialektu? Se še spomnite kaj? Ja, seveda se spomnim. Ja, hvala pa povem. Ja, dolgčas je bilo prav lušten, ko smo tule sedeli, pa je ata rekel, prines, no, kakšen krivil bunkovca ga bomo spili, pa malo kislega mleka, če nam je bilo vroče, pa v oblicah krompir smo jedli, pa tako naprej. V glavnem lušten je bilo, no. No, zelo sem vesela, da na današnji podoknici igra Kvintet Dori. Kajti, mi smo prijatelji že 13 let, je Boris tako. Kvintet Dori nosi ime po gospodu župniku Doriju, ki je bil moj sošolc v osnovni šoli. A res? In mi smo leta 1996 vandrali k njemu na obisku Berlina, je bilo tako. Od takrat smo se spoznali. Tako, od takrat smo pa mi veliko vandrali po svetu, oziroma po Sloveniji in povsod in meni je res mi je včas, da mi bojo danes igrali. Tako da, hkrati pa tudi, da bo z njimi zapela Joži Kališnik. A še celo to? Joži Kališnik je doma iz sosednega Špitaliča. Aha. In ona je pela pesem Moj rodni dom, moj rodni kraj, prvič na oddaji Pokaži, kaj znaš na Vranskem, kjer je zmagala. Kasneje so jo opazili Avseniki in jo poznamo, bolj jo poznamo kot Avsenikovo pevko, sicer je pa človek z velikim srcem, ki veliko pomaga invalidom in tako naprej. Tudi ostali nastopajoči, vsak je z razlogom tukaj. Od zbora, ki bo pel tule spodaj, zbor upokojencev Kamnik, kajti ravno jutri bo 1 leto, odkar sem v penziji. Jo, ja, pa v redu izgledate. Oziroma zelo mladostno za penzionistko, kakor imamo predstave, kakšna je bi povprečna upokojenka izgledala. Mi smo vse te meje, kako ne rečem, mi smo jih posekali. Jaz se družim z mladimi in sem po srcu mlada. Super. A lahko še malo predstavnika Dorija vprašam, kaj jim pomeni današnji nastop? Ja, tudi nam je zelo veliko časa, da je Marinka tako izbrala in da smo lahko poleg Marinke in ostalih poslušalcev pač gostov tu na tej podoknici nedeljskega. No, super, hvala.
Iz neuradnih virov smo izvedeli, da ste vi eden od pobudnikov današnje podoknice. Nam lahko kaj poveste več o tem? Lani jeseni, ko so tekle priprave za praznovanje Abrahama, mojega predsednika liste Braneta Haftnerja, se je v Gadovi peči pri mojemu prijatelju rodila ta ideja. Podoknico so namreč naročili starši vinske, do letos vinske kraljice Cvička, Vesne Kometar, no danes je tudi ekipa Gadove peči tu. Tam se je rodila ta podoknica, predstavniki Nedeljskega dnevnika in seveda Kamničan, podokničar Franc Pestotnik je to idejo zagrabil. Pričeli so se priprave, zadnje 3 mesece pa je bilo priprav in odločili smo se, da tu v Motniku, kjer je domačija naše Marinke, mošnik iz Svetnice, iz liste Toneta Smolnikarja, je dogodek, ki bo najbrž oživel pa prebudil celotno Motniško dolino, pa morda še kaj dalje. To je dogodek, ki ga pripravlja skupaj s podokničarjem največji slovenski tednik, Nedeljski dnevnik, ki ima menda preko 300 000 naklade, ki ima najbrž 600 000 ali 200 000 več bralcev in se mi zdi, da je ta ideja tudi pomembna, ta podoknica pomembna za promocijo Kamnika, za promocijo Tuhinjske doline in celotne doline. Kajti prišli ne bodo samo iz teh koncev, ampak prepričan sem tudi iz štajerskega konca, Vranskega, Letuša in ne vem, kje so vse najavljene skupine. To pomeni, da je promocija tista, ki jo bo potem v svet ponesel še Nedeljski dnevnik in številni drugi mediji, ki stalno sodelujejo s podokničarjem. Hvala.